Spoštovani predsednik Zveze kulturnih društev Ajdovščina, gospod Artur Lipovš, tajnik Zveze Marjan Krpan, podžupan občine Ajdovščina Mitja Tripković, direktorica občinske uprave Ajdovščina gospa Mojca Remškar Planinc, cenjeni nagrajenci, ostali gostje, spoštovano občinstvo. Pozdravljeni na proslavi ob slovenskem kulturnem prazniku. Nocoj hodimo po stopinjah velikanov, pa ne po stopinjah tistega velikana, ki je recimo Hublju strugo dolbel. Kdo potem takem sploh je velikan? Pravijo, da povprečen človek pove, dober človek razloži, nadpovprečen pokaže, velikani pa so tisti, ki nas navdahnejo, da vidimo svojimi očmi in ukrepamo svojimi močmi. Eden takih, ki navdihuje, je tudi letošnji slavnostni govornik, ki mu na tem mestu izrekam posebno dobrodošlico. Boris Blaško, oblikovalec, grafik, avtor etnoloških razstav, avtor in urednik knjig in zbornikov, pobudnik in organizator etnoloških dogodkov in prireditev, zaslužen za ohranjanje kulturne dediščine ter kulturne in turistične prepoznavnosti Vipavske doline in seveda njegovega domačega lokavca. Preden pa vas, cenjeni gospod Blaško, povabim k besedi, dovolite, da najprej v nekaj besedah strnem vaše življenje in delo. V lokavcu rojeni Boris Blaško se je po zaključku srednje šole za oblikovanje in fotografijo v Ljubljani zaposlil v Goriškem muzeju, sprva kot risar, nato kot oblikovalec razstav. Muzejski službi je ostal zvest vse aktivno življenje, v katerem je sodeloval z Naškom Križnarjem, Katjo Kogej, Ingo Miklavčič, Brezigar, Dario Skrt, Andrejem Malničem in mnogimi drugimi. S posebno ljubeznijo se je posvečal etnološkim tematikam. Njegovo strokovno delo je utkano v skorajda vse etnološke razstave in zbirke muzeja. Od Barda v Benečiji do Trentarskega muzeja, od Krasa do etnologije povojnega obdobja in industrijske dediščine na Goriškem. Po zaslugi Blaškovega načrtnega zbiranja vozov in skrbi za njihovo restauriranje je v sodelovanju z društvom Doli nastala obsežna zbirka vozov v depojih Goriškega muzeja. Izjemno je njegovo strokovno delo pri izpeljavi vsem dobro znane furenhe. Prevoza lesa, vina, ledu na težkih vozovih s konjsko vprego, ki jo je kot razstavo v živo izvedlo in jo še izvaja društvo Doli. Boris Blaško se podpisuje tudi pod razstavo zbirke kočij v kobilarni Lipica. Raziskal je tudi zgodovino in razvoj kočije kot prevoznega sredstva in mimo grede gradivo še čaka na objavo. Poklicno delo ga je vodilo v ljubiteljsko delovanje v domačem okolju, kjer je bil ustanovitelj društva za oživljanje lokavškega izročila Doli. Pod njegovim vodstvom je društvo izvedlo vrsto odmevnih etnoloških prireditev. Poleg furenhe še žegnjanje konj na Štefanovo, organiziralo pohode po zaselkih lokavca, ogled lokavške, tehniške, kulturne in naravne dediščine, festival vipavskih češenj, lokavške kulturne dneve, lokalni muzej Batičeve hiše.
Blaško je sodeloval pri postavitvi Kovaškega muzeja bratov Črnigoj v Lokavcu in bil pobudnik ureditve stare Resljeve ceste iz Lokavca na Predmejo kot turistične pohodne poti. Raziskoval je zgodovino šolstva v Lokavcu in jo priobčil zborniku Lokavsko šolstvo skozi čas. Boris Blaško deluje tudi v okviru nevladne organizacije Planota in je eden od pobudnikov ustanovitve Turistične zveze Vipavske doline. V letošnjem marcu, torej že čez nekaj dni, pričakujemo in se že zelo veselimo izida njegove knjige, ki prinaša številne doslej neznane podrobnosti in zanimivosti iz življenja Edmunda Čibeja. Za tisk je že dozorela tudi njegova knjiga o teleferiki oziroma žičnici, ki je med prvo svetovno vojno povezala Ajdovščino z goro. Vsi že komaj čakamo, da zadiši po svežem tisku, v tem trenutku pa vas, spoštovani gospod Boris Blaško, vljudno vabim k slavnostni besedi. Izvolite. Spoštovani ljubiteljice in ljubitelji kulture, ustvarjalci, raziskovalci, spoštovani podžupan in letošnji nagrajenci. Danes je praznik naše kulture. V sebi sem vesel in preširen. Čutim tudi veliko hvaležnost, da lahko na povabilo Zveze kulturnih organizacij spregovorim na tej proslavi. Hvala. Nekje sem pred leti zapisal, da obstajata dve besedi, ki se dopolnjujeta. To sta v tem primeru Ajdovščina in kultura. Pri tem mislim na Ajdovščino kot občino z vsemi okoliškimi kraji in vasmi. Imamo lahko Ajdovščino v kulturi, v profesionalni kulturi, ujeti v enciklopedije, kataloge, muzeje, galerije, knjige, umetniška dela, velike kulturnike in posameznike. Vse to in vsi ti našo občino predstavljajo državni eliti. Na drugi strani pa imamo kulturo v Ajdovščini. Ta je ujeta v kamnu, lesu, zemlji, grobovih, knjigah, časopisih, mislih, v živi dediščini in spominu. Ujeta je v trpljenju, veselju, žalosti in ljubezni. Ujeta je v fotografijah ter vedno znova in znova v otrocih. To kulturno negujejo in ohranijo lokalne šole, društva in posamezniki v naših krajih in vaseh. Tudi tu, v tej mali kulturi, nastajajo kulturni presežki, ki sežejo v prej omenjeno skupino. Rad bi spregovoril o tej večkrat podcenjeni in včasih od velikih samo po potrebi uporabljeni kulturni dejavnosti, lahko bi rekli amaterska kultura, ki skrbi za kulturno dediščino v posameznem kraju, kjer domoznanstvo dokumentira spomin in utrip skupnosti ter tako ohranja in krepi identiteto lokalnega prostora. Prav to poslanstvo si je zadalo tudi Društvo Doli v sodelovanju s profesionalno institucijo z Goriškim muzejem. Prenašamo ga na mlade, skupaj z osnovno šolo Danila Lokarja, podružnico šolo Lokavec in mnogimi posamezniki. Domoznanstvo je veda, ki pokriva vsa področja človekovega ustvarjanja in vedenja na določenem območju. Domoznanska dejavnost pomeni zbiranje, strokovno obdelavo in ustrezno hrambo gradiva ter predstavitev in posredovanje zbranih informacij s ciljem omogočati še nove raziskave. Pri svojem delu se povezuje s sorodnimi ustanovami, predvsem pa ohranja našo preteklost in našo kulturno dediščino. Poleg društev, ki skušajo skupaj s stroko hraniti kulturno dediščino, so tudi posamezniki. Čast mi je, da sem spoznal dva takšna človeka, ki sta živela, delovala in zaznamovala kulturo na območju občine Ajdovščina. Prvi je Stipe Štekar, zbiratelj predmetov, amaterski arheolog in tudi sodelavec v gledališkem društvu Ajdovščina na začetku 20. stoletja. Drugi je Stanislav Bačar,
bibliofil, zbiralec kamenin in fosilov, starih predmetov, raziskovalec in pisec zgodovine. Ko je Goriški muzej leta 2000 odkupil izjemno Štekarjevo zbirko, sem sodeloval pri postavitvi razstave v Pilonovi galeriji in jo oblikoval. Spoznal sem domala vso njegovo zbirko. Sodeloval sem tudi pri postavitvi razstav Stanislava Bačarja po celi Sloveniji. Oba sta kot amaterja iskala povezavo in sodelovanje s strokovno institucijo. Oba sta, vsak na svoj način, ohranjala našo kulturno in naravno dediščino. Sprva v mladosti bolj za lastno dušo. Iz malih začetkov je njuna dediščina postala velika in iz domačih predalov in omar stopila v svet. Z njo so se pričele ukvarjati velike institucije, postala je del kulturne dediščine našega območja. Dediščina zauzema vse okrog nas in v nas samih. To so predmeti, umetniška dela, jezik, beseda, dediščina je vse, kar delamo, vidimo, slišimo, tipamo, pomnimo, damo in prejmemo. Dediščina nas oblikuje od zibelka do groba. Je skupek tako snovnih kot nesnovnih ostalin preteklosti, ki odsevajo v sodobni skupnosti kot vrednote, prepričanja in tradicije. Ne nazadnje oblikujejo našo identiteto in vedenje. Vsekakor nam preteklost in zgodovina držita ogledalo, kažeta se nam kot pomembni, če ne ključni za obstoj, pa tudi za napredek. Vidimo, da naša nacionalna samozavest ali kolektivna duša boleha. Ta opora, ustvarjena v preteklosti, kakršnakoli že je, je prav danes še kako potrebna. Mogoče v preteklosti res nismo dovolj storili za poznavanje, upoštevanje kulturne dediščine v naši zavesti, da, predvsem v preteklosti. Tako da danes ne znamo, ne umemo in nam ne uspeva v zadovoljivi miri prenesti na mladi rod. Nevarno je, da v poplavi tuje dediščine in tuje kulture na vseh koncih in krajih spregledamo svojo domačo. Priznana in cenjena arheologinja dr. Verena Perko po rodu Bretenčkova z ceste je zapisala: dediščina ni strošek, temveč investicija. Pa še kako pravilno je ta trditev. Kot dolgoletni kulturni delavec in muzealec to še kako dobro vem. Tudi naše 30-letno delo in vlaganje v projekte Glavec in čas je investicija vseh nas. Motivacija in polaganje kulturne zapuščine v male otroške glavice se z leti obrestujeta in splačata. Mnogi tisti, ki so daljnega leta 1994 kot otroci sodelovali pri projektu, so že odrasli 37-letni starši. V projektu danes sodelujejo že njihovi otroci. Njih je za vprašati, ali se je splačalo. Vedeti moramo, nas je minula dediščina ustvarila in nam dala identiteto. Če jo poznamo, nas bogati in nam daje smernice za ustvarjanje zapuščine, ki bo čez leta dajala identiteto zanamcem. Če je ne vidimo, ustvarimo šibek člen v verigi, ki bo ne danes, nekoč v bodočnosti popustil. Kulturna dediščina je njiva, ki je rodila državnost. Vedno je bila v rokah nas državljanov, Jernejev. In vedno smo jo navkljub oblastnikom, pod katerim smo živeli, obdelovali in predelovali kulturne sadove. V preteklosti smo lahko za neuspehe krivili gospodarje, ki so prihajali iz drugih kulturnih njiv. Medtem ko smo mi živeli dediščino, katero smo prejemali od prednikov, v novih časih smo gospodarji pač na svojem, toda dobrote iz njive niso več enake, kot da so izgubile vojno okus. Živeli, ki smo dediščino, ki je nismo dovolj spoštovali in upoštevali in spet krivimo oblastnike, ki pa niso tujci. So eni izmed nas in šli so iz njive iste kot mi. Ne moremo slepo sprejemati zgolj to, kar nam usiljuje sodobna družba in svet. Ne moremo dovoliti, da bi zato izginali kot narod
in bili samo čakalci na zaposlitev ter manjvredna delovna sila, ki čaka na milost velikih in bolj razvitih. Ni rešitev komercializacija družbe, še manj pa amerikanizacija kulture. Kultura ni tržno blago, z zapuščino se ne moremo barantati in nje delati denar in jo prodajati za zaslužek. Dobro je spomniti, da se je v zgodovini tudi iz slabih namenov rodila dediščina, ki je živa in spoštovana še danes. Tudi tukaj v Ajdovščini. Takšen primer je božično petje na Ajdovskem placu, kulturna dediščina, ki je se rodila pred več kot 120 leti. Zapuščina nastala milo rečeno zaradi nagajanja sokrajanom iz slabih namenov ali nerazgledanosti. Nekje na prelomu stoletja so se bistre glave domislile, da bi po končani ponočnici zapeli pod oknom judovski družini Bolafijo, ki je bila povezana z judovsko skupnostjo v Gorici. Živela pa je v današnji Ergavrijevi hiši na placu. Pa so se po balini, ki so zelo lepo in ubrano zapeli božično pesem, ušteli. Fantje niso poznali judovske vere, ki v decembru praznuje Hanuko ali praznik luči. Ta spominja na začetek delovanja Jeruzalemskega templja. Prav tako v tem času ljudje prižigajo 9-ramni svečnik Hanukuja, ki spominja na krščanski adventni venček. Družina Bolafijo, ki je besvetoljanska in strpna do drugače verujočih in predvsem drugače razmišljujočih, tako je soproga Jožefa Bolafija, Klementina, pevcem prinesla božično potico in kozarec vina za vsakega. Tako so nepripravi ostali začudeni in z dolgimi nosovi. Ni preostalo drugega, kot da so gospe Klementini obljubili, da se bo petje nadaljevalo. Postalo je tradicionalno, tudi po odhodu družine v Gorico leta 1911. Neprekinjeno je bilo tudi v času Prve svetovne vojne in celo v času fašizma, ko je bil prepovedan slovenski jezik in petje. Po polnočnici so pevci poslali izvidnico po mestu, da so pregledali, kje so karabinirji, nato so na hitro prišli na plac, vsak iz svoje gase. Zapeli tudi samo eno kitico in če je bilo nevarno, zbežali. Bil je neizprosen čas, ki bi pevce drago stal, celo življenja. Tuji gospodari so bili kruti. Danes bi bil lahko dogodek proglašen za ajdovsko nesnovno živo kulturno dediščino. Danes, ko smo sami gospodari, kot bi rekli naši ta stari, svoji na svojem, pa je bilo petje v času COVID-a zaradi ukrepov prekinjeno. Pa pustimo politiko. Kulturna je dediščina je povsod okoli nas. Vedno na razpolago, da nas oblikuje, nam oblikuje značaj, vedenje, mišljenje, obnašanje, lahko jo črpamo, raziskujemo ali celo živimo. Ni nam zaprta in onemogočena. Mi edini jo lahko uničimo, spremenimo, obnašamo tuje vzorce in na koncu, še slabše, jo pozabimo. Pozabljena dediščina pa ne spremeni samo posameznika. Spremeni tudi narod. Mnogo dediščine smo uničili in razbili. Dediščina skozi leta dobi dušo. Seveda, če jo kdo opazi ali uho sliši, je roka otipa. Lahko ob neki glasbi uživaš. Seveda, če slišiš tisto dušo v njej. Lahko v hišnem pragu, ki je na sredini od stoletji obrabljen in ovalno zaobljen od čevljev, vidiš dušo. Seveda, če v svoji notranjosti vidiš vse obiske, voščila za praznike, slabe novice in vse sosede, ki so odšli z tega sveta in so prihajali v hišo in vsak s svojim čevljem pustil zapis v obliki obrabe na pragu. In če vidiš generacije otrok, ki so sedeli na pragu, metali kamenčke ter zvedavo gledali v svet. Vidimo star lesen pot, obrabljen od cirkovih krtač, ki so ga generacije žena, hčera, nevest, na kolenih ribale, predvsem bi zapovedali prazniki in še vsak teden posebej. Lepo ga je zamenjati s parketom, ga prekriti s toplim podom, nimamo več lesenih podov, ni več obrabljenih pragov, ni problema, vse se da narediti, lahko zgradimo velbame hramove, vanje damo močne hrastove mize za žure,
noter damo sode in pri kmetu kupimo salame, da jih je lepo videti, ko visijo z velba. Sneli bomo kolo starega voza in naredili luster za hram. Tudi to bo lepo, čeprav so stari ljudje vinski hram pojmovali čisto drugače. Kot otrok sem svojim starim očetom včasih šel na obisk in gospodar ga je povabil v hram na kozarec. Hišo, mizi mi ga prinesi, ker v hramu je vsako vino dobro in tja se gre, če kaj zadelati, je rekel stari oče. Star prak, tisti z dušo, smo z macolo stolkli in ga dali v temelje hiše. Smo pa danes, ko je to moderno, naročili novega, ki je lep in ni obrabljen. Pa tudi nikoli ne bo. Ali to ne kaže, da je nekoč v preteklosti počil en člen na verigi časa in dediščine? Prav danes, ko praznujemo, je pomembno, da smo ponosni na lastno dediščino. Tako na tisto veliko institucionalno in profesionalno, o kateri se govoril na začetku, kot tudi tisto, ki nastaja vsak dan ali ob večerih, prostem času, v hišah, vaških dvoranah, starih šolah, nastaja v vseh okolici, kjer v večerih doni pesem, se odvijajo recitali, družabni večeri, ohranjajo se stare krokodelske obrti. To je kultura, ki nas oblikuje in nas neprestano nagovarja k dediščinskim izročilom. Vzemimo si čas tudi za njo in pridružimo se jim. Slovenski kulturni praznik je tudi praznik naših kulturnih temeljev iz preteklosti, ki nam ponujejo gradnjo kulture v prihodnost. Bolj kot so trdni temelji, bolje kot jih poznamo, bolj bo trdna zidava na njih v prihodnosti. Ko pa že govorimo o temeljih in zidavi, polagam na srce občinskim možem, institucijam, obrtnikom, gospodarstvenikom in tudi posameznikom. A si ne zasluži tudi Ajdovščina, da znova dobi kulturni dom. Hvala. Najlepša hvala za vaš slavnostni govor ob letošnjem kulturnem prazniku. Ja, izbirati med umetnostjo in življenjem pač ni mogoče, ker nista to dve ločeni stvari, temveč samo ena. Življenje je umetnost, umetnost je življenje. Ločitev nastopi šele v tistem trenutku, ko ti sam začneš to trgati vsak sebi, ko začneš sam ločevati. Pravi še kako živ ajdovski pisatelj Danilo Lokar. Spomin nanj je ob 130. obletnici rojstva naša obveza. Zato bo ob vseh dogodkih, ki spremljajo Lokarjevo leto, tudi nocojšnji dogodek pravzaprav Lokarjevo obarvan. Ob slovenski glasbi, s katero se predstavljata dva pevska sestava, mešani mladinski pevski zbor Srečko Kosovel in tercet sester Kobal s sodelujočimi inštrumentalisti, bodo umetniški program sooblikovali učenci osnovne šole Danila Lokarja, ki je po pisatelju tudi dobila ime. Osrednjo pozornost bomo tudi tokrat namenili letošnjim velikanom ajdovskega kulturnega ustvarjanja, nagrajencem, ki jim na predlog Zveze kulturnih društev Ajdovščina že deveto leto namenjamo ob tej priložnosti svoj poklon. Začenjamo torej s tistim najbolj našim, z domačo slovensko glasbo. Tercet sester Kobal prihaja z usti pri Ajdovščini. Sicer dekleta že od najnežnejših let pojejo v različnih pevskih zborih, zadnja leta pa so se glasovno ujela in večkrat samostojno nastopajo kot vokalni tercet. Za njimi je že kar nekaj uspešnih izzivov, kot so
bili recimo nastop na slovenskem pozdravu, mogoče ste jih videli na televiziji Slovenija, sodelovali so na festivalu Evropa Cantat v Slovenski filharmoniji, junija pa so nastopile na mednarodnem pevskem tekmovanju v Opatiji, kjer so prejele zlato priznanje. In z enim velikim zlatim aplauzom jih lepo povabimo na oder. O zimi pa rožice ne cveti.
Spoštovane in spoštovani, sledi svečana podelitev priznanj Zveze kulturnih društev Ajdovščina za leto 2023. Na oder vabim predsednika Zveze kulturnih društev Ajdovščina, gospoda Arturja Lipovža, ter tajnika Zveze, gospoda Marjana Krpana, da bosta priznanja tudi svečano podelila letošnjim nagrajencem. Priznanje Zveze kulturnih društev Ajdovščina prejme Silva Copič. Silva Copič je po osnovni šoli v Kamnjah in Dobravljah ter gimnaziji v Ajdovščini diplomirala iz slikarstva na Pedagoški akademiji v Ljubljani smer likovna vzgoja in knjižničarstvo. Po študiju je kot učiteljica sočasno poučevala likovno vzgojo kar na treh osnovnih šolah – na Otlici, Colu in Vipavi. Na Otlici, kjer je ostala do upokojitve, je bila tudi knjižničarka, ki je skrbela za bralno značko in oblikovala tudi vsem nam dobro znano nalepko za Gregorčičevo bralno značko. Šola je osvojila več priznanj UNICEF-a in se je mednarodno uveljavila kot ena najuspešnejših na likovnem področju. Kako v nekaj stavkih poudariti to, kar določa Silvo Copič? Najprej je to izjemno mentorsko delo z mladimi, tudi izven okvira matične šole. To je tudi sodelovanje s svojimi kolegi, ustanovami in društvi. Pilonovo in Lokarjevo galerijo, z društvom Most, Zvezo kulturnih društev, vrtci in osnovnimi šolami, Ciriusom, Hišo mladih, tesno je sodelovala z Zvezo prijateljev mladine in drugimi. Likovno dogajanje je prineslo številne razstave, po katerih je tudi vodila. Še živi spomin na likovno šolo za otroke, poimenovali so jo Metul, v kateri sta sodelovali Silvo Karim. Takrat otroci, zdaj že starši, me sprašujejo, ali bomo ponovili kaj podobnega, pravi. Vključevala se je tudi v projekte za begunce iz Bosne in Hercegovine. Kamenček k obsežni dejavnosti je ilustracija otroških knjig Pavline Bizjak. S posebnim veseljem se Silva Copič spominja pobude Ade Bačar, da v sodelovanju z Antonom Naglostom za lutkarsko skupino osnovne šole Vipava izdela lutke in sceno. Tudi na Otliški šoli se je skupaj z Ivico Vidmar ukvarjala z lutkami. Takšna ljubezen pač ne mine, zato je z Ado Bačar in nato s Klaro Štrancar sodelovala skupino Žar tudi v okviru društva Most. Silva Copič se, za lastno dušo, ves čas ukvarja tudi s slikanjem. Dela je predstavila na samostojni razstavi v Pilonovi galeriji, v Lokarjevi pa je sodelovala na skupinskih razstavah. Na kolonijah nastala dela praviloma podari Karitasu in drugim organizacijam v dobrodelne namene. Zgodnja leta se kot mentorica pri Univerzi za tretjo življenjsko obdobje srečuje s svojo generacijo. Kar znam, rada posredujem drugim, kajti ljudi imam preprosto rada, pravi Silva Copič in doda, da so ji še vedno najljubša dela učencev, katerih slike so odpotovale po vsem svetu. Dve znamki z božično-novoletno tematiko in za Valentinovo pa je pred leti Pošta Slovenije natisnila in dala v redni obtok. Kdo ve, mogoče je tudi kdo med nami kakšno poslal v svet ali pa recimo prejel kakšno Valentinovo. Za vse, kar je Silva Copič dala več generacijam, iz Zveza kulturnih društev Ajdovščina izreka priznanje za mentorsko vzgojo na likovnem področju, za prispevek k ohranjanju lutkarstva ter za kulturno bogaternje Gornje Vipavske in širše. Iskrene čestitke!
otroci, zdaj so že odrasli najbrž. Hvala njim, bili so čudoviti, imeli so prekrasne oči in to imajo vsi ljudje. In zato hvala vsem vam. Najlepša hvala za te besede in verjamem, da ste v mnogih očeh prav vi tudi prižgali to iskrico človeške lepote. Priznanje Zveze kulturnih društev Ajdovščina pa prejme tudi društvo Ortaona. Na oder vljudno vabim predsednika društva, gospoda Dominika Kobola. Društvo za kulturo, šport, turizem in razvoj Ortaona iz Vrtovina je bilo ustanovljeno leta 2005. Ime je dobilo po prvem zapisu imena kraja v darovnici rimskega cesarja Otona III. Oglejskemu patriarhu leta 1001. Tisočletnica je torej spodbudila potrebo, da kraj poudari svoje posebnosti in dediščino. Društvo obuja navade, ureja okolje, oživlja tradicionalno krajino, bogati kulturno življenje in se trudi izboljšati življenje domačinov. Pri dejavnostih, ki se vrstijo skozi celo leto, se povezuje s krajevno skupnostjo in s podružnico Osnovne šole Dobravlje. V marcu praznujejo krajevni praznik v spomin na domačine, umrle med drugo svetovno vojno. V maju zagorijo kresovi na kresovanju treh vasi, pripravijo ga skupaj s sosednjimi kamnjami in potočami. Sredi avgusta pripravijo tradicionalno šagro na Marijino vnebovzetje, jeseni kakopak martinovanje. Leto zaključijo z obdarovanjem otrok, povabijo dedka Mraza in s koncertom pevskega zbora Vinograd, ki deluje v okviru društva. V kraju organizira nastop revije Primorska poje, nastopa doma in v tujini, članstvo zbora pa je eno gibal kulturnega utripa. Društvo Ortaona je zgledno uredilo škol Sveti Pavel, kjer je bila prazgodovinska naselbina. Po drugi svetovni vojni so na temeljih cerkvice iz 16. stoletja v spomin na umrlim v vojnah in v zahvalo, da so hudi časi mimo, obnovili cerkev Svetega Pavla. Izjemni razgled na Vipavsko dolino in Kras cenijo obiskovalci od vse povsod. V bližini je ostanek rimskega vodnega stolpa iz 5. stoletja, ki je najvišja ohranjena tehnična rimska utrdba na Slovenskem. Vrtovin se ponaša s kar 120 km kamnitih teras, s katerimi so kmetje skozi stoletja pobočje pod Kucljem spremenili v kulturno krajino z vrtovi, njivami, češnjami in trtami. Terase so obnovili v okviru posebnega projekta in jih z drugimi znamenitostmi povezali v krožno pot. V letu 2020 je starejša generacija društva prepustila vajeti mlajšim, ki številnim dogodkom dodajajo seveda še nove zamisli in oblike. Za vsestransko dogajanje na vasi, predvsem pa za skrb pri ohranjanju kulturne in dediščine, v zahvalo starejšim in v spodbudo mladim močem, Zveza kulturnih društev Ajdovščina z zadovoljstvom podeljuje društvu Ortaona letošnje priznanje. Iskrene čestitke. Velikani, navadno veliki, človeku podobna bitja, po njih naj bi bilo poimenovano tudi naše mesto, po Ajdih. Prvi rod naj bi živel na Stekleni gori, odkoder so se preselili na naše najvišje gore in planine. Če so se hoteli med seboj pogovoriti, niso šli tako, kakor mi drug k drugemu v vas ali pa celo.
temveč so se pomenili kar tako z gore na goro. O velikanih bo torej tekla beseda, metaforično, o ajdovskih velikanih, prejšnjih in seveda tudi zdajšnjih časov. O njihovih sledeh, ki določajo naš prostor in nas kot skupnost bogatijo. Med deležniki lokalnega družbenega življenja se že nekaj časa poraja ideja o tako imenovanih ajdovskih velikanih, pa ne samo na kulturnem, temveč tudi na drugih področjih bivanja in obstajanja, torej znanstvenih, raziskovalnih, gospodarskih, tehnoloških. Ob prazniku slovenske kulture pa je na mestu omeniti sledi velikih, ki so v svojem času in prostoru pustili in še puščajo tis umetniške ustvarjalnosti, kulturnega vzgiba in predanosti slovenski besedi, glasbi, slikarstvu oziroma kakršnemu koli kulturnemu izražanju. Tako se recimo letos spominjamo Ane Praček Krasne in 35. obletnice njene smrti. Bila je pesnica, socialna aktivistka, novinarka, urednica, del življenja je prebila tudi v Združenih državah Amerike. Spominjamo se Martina Baučerja in 355 let od njegove smrti prvega zgodovinarja slovenskega rodu, rojenega v selu na Vipavskem, ki je opisoval deželo Goriško. Njegovo glavno ohranjeno delo je zgodovina Norika in Furlanije. Omenimo naj Mileno Lah, rojeno Stibil iz Vipavskega križa. Bila je kiparka, avtorica spomenika padlim pred občino Ajdovščina, umrla pa je pred natanko 20 leti v Zagrebu. K kulturnim velikanom tega prostora seveda sodi tudi Karel Lavrič, rojen 1818. Spominjamo se 205 let njegovega rojstva. Narodni buditelj, ki je deloval v Ajdovščini in na Gornjem Vipavskem, Gorici in v širšem primorskem prostoru. Ob okroglih obletnicah gre omeniti tudi Lavričev prihod v Ajdovščino leta 1863 in preimenovanje nemškega društva Leseverein v slovensko čitalnico konec istega leta 1863 kot predhodnico današnje Lavričeve knjižnice. V povezavi s knjižničarstvom v mestu naj omenimo še eno letnico, 1973, ko so zaživeli tako imenovani potujoči kovčki, tudi v tovarni tekstina kot začetniki potujoče knjižnice. In nazadnje, Lavričeva knjižnica se leta 1993 preseli v nekdanje prostore doma JLA in tako že 30 let nadaljuje knjižničarsko poslanstvo. In vsi ti velikani in Lavričeva knjižnica si zaslužijo en velik aplavz. Ja, v nadaljevanju pa sledi krajši kulturni program, v katerem se predstavlja mešani mladinski pevski zbor Srečko Kosovel, ki je nastal na pobudo, ja, vem, da mislite, da sem se kaj zmotila, ampak ne, nastal je na pobudo istoimenskega moškega pevskega zbora. Nocoj se zbor predstavlja že na svojem četrtem koncertu, čeprav so s pevskimi vajami začeli šele meseca septembra. V zboru prepevajo dijaki in študentje Vipavske doline. Kosovelovci bi preprosto radi spodbujali zborovsko petje tudi med mladimi in vzpostavili še kako pomemben most med šolskimi in odraslimi zbori ter vzgajali mlade v kakovostni zborovski glasbi. Dragi dame in gospodje, z bučnim aplavzom pozdravimo zagnane pevke in pevce.
A niso lepi? Na klavirju zbor spremlja Larisa Štrukelj, spremljevalne instrumentalne točke pripravljajo pevci zbora in učenci osnovne šole Danila Lokarja Ajdovščina, prav tako brane odlomke Lokarjeve zgodbe Na pot. Zbor vodi zborovodkinja Petra Habjanič Gregorc. Velikan med ustvarjalci kulturnega je veliki domačin že omenjeni Danilo Lokar. Ob 130-letnici pisateljevega rojstva se je Lavričeva knjižnica odločila poudariti pomen pisateljevega dela in pri tem ne pozabiti, da je bil dr. Danilo Lokar ajdovski zdravnik, ki je od novembra 1918 zdravil Ajdovce in ljudi iz bližnjih in daljnih vasi. Da bi predstavitve njegovega dela, spomini na pisatelja in zdravnika dosegli čim več ljudi, se je odločila, da se bodo srečanja s poznavalci pisatelja in njegovega dela dogajala vse od začetka leta pa do maja. V prvem srečanju z naslovom Spominjam se je sodeloval Marko Kravos, pesnik, pisatelj, esejist in urednik iz Trsta, ki se je spominjal pisateljskih druženj z Danilom Lokarjem in obiskal pri njem. Izjemen pisni prispevek je poslal filozof dr. Evgen Bavčar. V februarju sledi že drugo srečanje, na katerem bo govora o Ajdovščini in Danilu Lokarju v ogledalu njegovih del v pogovoru z magistrico Marijo Mercina, profesorico slovenščine, literarno zgodovinarko in pisateljico. Peter Avbar, profesor slovenščine in oblikovalec kulturne klime našega mesta, pa bo predstavil Lokarjev roman Zahajoči angel. V marcu bo zdravnik Franc Koren, doktor, specialist interne medicine, predstavil Lokarjevo zdravniško delo in njegovo več kot 40-letno skrb za zdravje Ajdovcev. Zdravniško društvo Slovenije je namreč Danila Lokarja imenovalo za častnega člana te strokovne organizacije. Prav tako bo v marcu predstavljen Lokar v šoli. Učitelji osnovne šole Danila Lokarja in srednje šole Veno Pilon iz Ajdovščine bodo svojimi učenci in dijaki predstavili svoje delo z mladimi in njihovo sprejemanje Lokarjevih del.
V aprilu bo magistrica Laura Brataševec govorila o Lokarju in njegovem dramskem ustvarjanju, Beti Bučinel pa o temi umetnika v pisateljevem delu. Pred nami je torej veliko priložnosti za spoznavanje življenja in dela tega izjemnega ajdovskega velikana. Ciril je zjutraj opazil globoke luže na trgu. Trg je bil do kvadrov nekdanjega rimskega zida pod gruščem in peskom izpran. Tudi čez trg je šla povoden. Poštni voz z dvema konjema je že čakal. Deček je opazil, da je bil dvobarvno, rumeno in črno prepleskan in da je bil naslikan na rumenih vratih črn cesarski orel z razpetimi krili. Voz se mu je zdel danes prostornejši, kakor ponavadi. Gotovo bo notri dosti ljudi, je pomislil. Tudi ko je mati odprla vrata, se mu je zdelo v vozu prazno. Sedla sta, zrla kočijažu v hrbet in Ciril je opazil v kotu mlado plavolasko, ki je zrla prav živo. Poštni voz je bil širok. Sedež v trdnjem ustnju je bil globok in sopotnice ne bi dosegel. Nasmehnil se je, ko je pomislil, kako se bo poštni zaboj pomikal dalje. Zdelo se mu je, da postaja celo širi in da bo mogel sanjariti. Zaželel si je, da bi vožnja trajala dolgo. In the morning, Cyril saw deep puddles in the square. The square was washed clean by the gravel and sent up to the stones of the formed Roman wall. The square had also been flooded. A mail coach with two horses was already waiting. The boy noticed that it was painted yellow and black, and that a black imperial eagle with opened wings was painted on its yellow door. The coach felt roomier today than usual. There will surely be plenty of people inside, he thought. But when mother opened the door, the coach appeared empty. They sat down, looking at the driver's back, and Cyril noticed a young blonde in the corner that looked very lively. The male coach was white. The hard leather seat was deep and he wouldn't reach his fellow passenger. It seemed to him that the coach was becoming even wider and that he would be able to daydream. He wished the ride would take a long time. Zglasila sta se pri gospodini, kjer bo Ciril stanoval. Deček se je zdrznil pred izhojenimi črvivimi stopnicami, po katerih sta se vzpenjala in tudi hiša, hodniki so bili stari. Toda ko sta stala z materjo v mali kuhini, je razločil, da je prihajal do njega vesel, žuboleč hehet in smeh deklet. Šli so po sobah in prišli do postelja, kjer naj bi deček spal. V sojnem prostoru je brlela v kotu pod stropom duša. Čisto na drugem koncu odprtega hodnika je videl, vmes je bila pregraja z oleandri in gorečkami, skupino deklet, ki so na nizkih stolcih šivale. Ciril se je spominjal, da je že bil tam. To je bilo pred časom, ko je mati prišla k šivili. Takrat se je ustavil v delavnici. Deklete so ga od vseh strani ogledovala. Med sabo so bila dekleta zelo razposejena in deček je pomislil pač zato, ker ni bilo gospodinje zraven. They presented themselves to the housemistress where Cyril would stay. The boy recoiled at the worn, worm-eaten stairs which they climbed, and the house, the hallways were also old. But when he stood with mother in the small kitchen, he could make out the happy, bubbly giggles and laughter of girls coming his way. They went through the rooms and arrived at the bed where the boy would sleep. In the dark room, an oil lamp flickered in the corner under the ceiling. On the other end of the open hallway he saw,
There was a partition of oleander and pelargoniums in between, a group of girls that sat sewing on low stools. Cyril remembered that he had already been there. This was some time ago, when mother came to the seamstress. That was when he stopped at the workshop. The girls eyed him from all sides. The girls were very playful, and the boy thought it was so because the housemistress was not around. Sledi podelitev velikega priznanja Zveze kulturnih društev Ajdovščina za leto 2023. Zato ob tej priložnosti ponovno na oder vabim predsednika in tajnika Zveze, gospoda Lipovža in gospoda Marjana Krpana. Seveda ima lahko zaploskate, da bo pot krajša. Vidite, kako je v Zvezi kulturnih društev. Vsak malce poprime za delo, ne? Zdaj pa čisto zares. Veliko priznanje Zveze kulturnih društev Ajdovščina za leto 2023 prejme Miran Rustja.
Ustvarjalno zanimanje Mirana Rustje doma na Brjah sega na številna področja. Od glasbe do poezije in proze, glasbene pedagogike in izobraževanja, publicistike in kulturnih projektov. Njegovo življenjsko pot zaznamujeta ljubiteljska in profesionalna kultura, toda ves čas kultura. Nedvomno je Miran Rustja najbolj znan po prepoznavnem delu na področju glasbenega poustvarjanja in ustvarjanja, ker je pustil najbolj viden odtis. Več kot 45 let kot priznani zborovodja vodi različne pevske zbore na nastopih doma in v tujini. Mogočen je tudi njegov skladateljski opus, saj se podpisuje pod več kot 500 zborovskih in instrumentalnih skladb. Zborovske skladbe so med pevci priljubljene in pogosto izvajane na koncertih, tekmovanjih in mednarodnih festivalih, številne med njimi pa so bile tudi nagrajene. Toda svoj umetniški odtis vtiskuje Rustja v širši slovenski kulturni prostor tudi kot pesnik in pisatelj. Izdal je več samostojnih pesniških zbirk, proznih besedil, esejev in razmišljanj. Ustvaril je tudi pravljice za otroke in za odrasle, nekatere pravljice za otroke, na primer Juri Muri v Afriki in Joj balončki, je tudi uglasbil. Zares veliko bi bilo, če bi našteli vsa njegova izdana dela in zbirke v pesmi, prozi in glasbi. Kot glasbeni pedagog se dokazuje s posebnimi glasbeno-literarnimi projekti, ki bogatijo otroški svet, pa tudi odrasle poslušalce in gledalce. Ne moremo spregledati Rustjevih organizacijskih dosežkov, saj je pobudnik in idejni vodja koncertov, ki bogatijo domači kulturni prostor, spodbujajo izmenjave zborov in pevcev ter druženje med njimi. Pa ne le doma. Posebno mesto ima kulturno delovanje Slovenci v zamejstvu in po svetu. Z njegovo pomočjo so številni zbori obiskali rojake v več evropskih državah, pa tudi v Avstraliji, Argentini in Kanadi. Miran Rustja je za svoje delo prejel številna priznanja in nagrade. Naštejmo zgolj nekatere. Zlata plaketa Janka Premrla Vojka za sodelovanje na področju kulture, petomajsko priznanje občine Ajdovščina za dolgoletno delovanje na področju zborovskega petja in glasbenega ustvarjanja, srebrna plaketa Javnega sklada za kulturne dejavnosti za ustvarjalno in organizacijsko delo v ljubiteljski in profesionalni kulturi ter zlata medalja Zveze kulturnih društev Slovenije za visoke dosežke na področju kulture in umetnosti. Zveza kulturnih društev Ajdovščina izreka nocoj Miranu Rusti zahvalo za obsežno opravljeno delo in mu podeljuje veliko priznanje za vsestransko kulturno bogatenje občine in širše skupnosti na glasbenem, pesniškem, proznem in organizacijskem področju. Iskrene čestitke. Dragi prijatelji, prijatelji iz Zveze kulturnih društev Ajdovščina, dragi prijatelji iz občine Ajdovščina in vsi krajani. Mislim, da prihajam v obdobje, ko se lahko že spogledujem, da delam nekakšno inventuro življenja. In pri tem mi veliko pomeni tudi mnenje drugih ljudi, tokrat tudi mnenje Zveze kulturnih društev Ajdovščina. V imenu vseh nocojšnjih treh dobitnikov priznanj in v svojem imenu se iskreno zahvaljujem. Hvala lepa. Še enkrat iskrene čestitke vsem nagrajencem. V imenu Zveze kulturnih društev Ajdovščina v svojem lastnem imenu in prepričan sem, da lahko govorim tudi imenu vseh vas, pa čestitam tudi
Klari Štrancar za zlato priznanje, ki ga je podelila Zveza kulturnih društev Slovenije. Priznanje ji bo izročeno ob drugi priložnosti. Hvala. Nadaljujemo s kulturnim programom, potem ko smo podelili vsa letošnja priznanja Zveze kulturnih društev Ajdovščina našim nagrajencem. Seveda nam pri programu pomagajo osnovnošolci osnovne šole Danila Lokarja Ajdovščina in pa mladeniči in mladenke, ki jih tukaj lahko vidimo v zboru, in medtem ko se moja izvrstna kitaristka pripravlja, in vsem skupaj še enkrat zaploskajmo. Ob 80-letnici življenja je bilo pisateljev v reviji Naši razgledi iz leta 1972 zastavljeno vprašanje, ali še verjame v človeka. Pa je Lokar odgovoril: v življenju je poglavitno, da resnico živiš, da resnici slediš, da resnico odkrivaš, spoznavaš. Pod tem pogojem tudi še verjamem v človeka, ali samo pod tem pogojem. Ob 130-letnici rojstva je pisateljev opus osvežen s prenovljeno izdajo zgodbe Na poti iz romana Podoba dečka in prevedeno v angleščino. Založila je osnovna šola Danila Lokarja Ajdovščina in jo v sodelovanju z Lavričevo knjižnico predstavila v decembru. Odlomke na nocojšnji prireditvi so prebrali učenke osnovne šole Danila Lokarja Ajdovščina pod mentorstvom Izidore Črnigoj. V maju, ko se Lokarjevo leto tudi zaključuje, bo izdan Lokarjev partizanski dnevnik, ki ga bo predstavila prepisovalka dnevnika Ivana Slamič. O temi fašizma v pisateljevem delu pa bo spregovoril dr. Matic Batič, zgodovinar. V maju bo Lavričeva knjižnica v sodelovanju s Slovenskim pisateljskim društvom odprla Lokarjevo pot in po njej popeljala ljubitelje pisateljevega dela, hoje in vse občudovalce narave. Mati je šla. Napol bedeč je zaspal in sanjal, da se peljeta z materjo sama v čovnu po morju. Nenadoma pa je planila v čovn krdelo otrok, ki so se materje oklenili in ga vrgli iz čovna. Barka se je oddaljevala in on je gledal za njo in vpil: "Iz barke so me vrgli, iz barke so me vrgli!" Vpil je tako dolgo in tako glasno, da se je popolnoma prebudil. Zunaj leži jesenska noč. Kje je? Spomni se na pot, spomni se na ostro bolečino in na sanje. Zopet sedi na postelji. Tuja obličja se sklanjajo nad njim. Ni več doma. Nekatera lica so zabrisana. "Ti moj rjavooki Ciril," mu pravi prikupna Marija in ga potrese, ko ji sedi na kolenu. Svetloba nad njim se enakomerno ziblje s senco na stropu. Dolgo zre v nihanje, a brljivka se premakne v stran in tudi deček pade v dokončni sen. Mother left. He fell asleep half awake and dreamt that he and mother were alone in a boat out on the sea. Suddenly, a pack of children burst into the boat and clung to mother and threw him off the boat. The boat was moving away and he looked at it and cried, "They threw me off the boat! They threw me off the boat!" He cried for so long and so loudly that he came fully awake. An autumn night lay outside. Where is he? He remembers the way. He remembers the sharp pain and the dream. He's sitting on his bed again. Foreign faces bend over him. He's not home anymore. Some of the faces are blurred. "My brown-eyed Cyril!"
Maria calls him charmingly and rocks him as he sits on her knee. The light above him sways evenly with the shadow on the ceiling. He stares long at the movement, but the lamp moves to the side, and the boy, too, finally falls into a deep sleep. Lokar. Samotno drevo, ki je živelo na robu človeškega gozda, a vendarle z vso močjo gozda. Samogovornik in vendar svojimi deli naš sogovornik. Odpira to leto vrata svojega vrta. Stopa na Preširnovo ulico in odhaja na enega svojih vsakodnevnih sprehodov. Je doma in iz svojega doma govori z besedo in glasom vsem,
ki smo ga pripravljeni poslušati in slišati. Tako je zaključila lokarjeslovka Ivana Slamič v slavnostnem govoru pred 10 leti prav na tem odru v dvorani prve slovenske vlade. In s to mislijo, spoštovane in spoštovani, zaključujemo slovesnost ob letošnjem kulturnem prazniku. Iskrena hvala slavnostnemu govorniku, spoštovanemu Borisu Blažku. Zahvala vsem nastopajočim na nocojšnjem dogodku, čestitke vsem prejemnikom priznanj in seveda čestitke, spoštovane in spoštovani, tudi vsem vam, vsem nam ob kulturnem prazniku. Želim vam prijetno preživeti tudi ostanek današnjega večera, srečamo se tukaj zunaj v avli dvorane, pa nikar ne bodimo tako kot velikani na razdaljo, z gore na goro, temveč stopimo drug drugemu v vas, v bližino in si izmenjamo lepo besedo in lepo misel. Iskrene čestitke vsem in srečno! Thank you.